prišel je ta nesrečen dan. Legendarni Črgombi, Crk. Konil je svojo poslednjo furo, svojo zadnjo selitev. V zadnji tretjini poti pa je začel neki švicar. Zajela nas je bela megla. Zajela nas je megla. Saj ne moram verjeti, kaj se dogaja. Kombi je crkno. Ampak zajebal me ni. Nekak so se še prevlekla do servisa. Dobrih 80 km. Potem pa je sledil tisti klic. Halo. Živeli. S komelj nam je slabo. To je, razumeš, to je noter vse razrit, vse popokan. Aha. A pa se ga da popraviti? Ja. Jaz ga kaj popravim? Popravim ti jaz mamico. No, pa prav pocena, ne, tole to drago prišlo. To moram ga prvo fazo dati, pa podreti do zadnjega vijaka, pa spet se staviti, pa uno naročiti s tem, pa tako. Ker ene 2 do 3 určke računi. Ja, razmisli, če se ti sploh splača. Ok, bom razmislil, hvala, čau. Dragi potniki, prijatelji in oboževalci. Čas je, da se po 3 dekadah služenja od njega poslovimo in ga dostojno zagrebemo. Fak, ne morem ga predati, vsaj ne brez boja. Poslušaj to idejo. Kva, če bi ga plačal ti? Vsa ta leta sem demokratiziral usluge in storitve, zdaj bi pa demokratiziral še stroške. Preden se ožgeš, daj mi 2 minute, da pojasnim. Siguren sem, da se bo zdaj najdel en tip, ki bo rekel: Ugada pravi 5 metrov dolgo in kložat. Ja ti moram tudi vse sam tražati. Med podobeden nič ne da. V zadnjih letih sem si precej lokaliziral življenje. Tako da imam bicikl, pa imam raketo. In to mi je dost. Zdaj mogoče sem žrtev zelene prevare, ampak kar je po 30 km v eno smer, to je zame bicikl. Kar je pa več, se pa rajš usedem na bus, pa kindla sabo vzamem, pa 1 uro čitam, kakor da za volan držim. Sploh pa je najbolj bedno biti na cesti ujet s tem kretenom. Kuzva, strano si iz poti. Moja cesta zame, jaz vozim tukaj, jaz. Jaz ga v bistvu zase ne rabim. Vsega pa skozi neki rabi. 9 od 10 voženj se začel z enim takim klicom. Imaš ti še kombi? Ja, en kavč bi rabo pripeljati, lahko? Še enkrat, ko se pelem nekam za gušt, pa kepsi nadlegujejo. Dajte hitro dokumente, prometno in vozniško, prosim. Pa slino, pa urin, pa kri. Jaz se sploh nisem nikoli z njim vozil. Jaz se nikoli nisem rabil nobenega kombija, kva sem to financiral teb. Sem še videl, ko šel z doma un dan, ko se te mat naveličala. Zakaj pa kaj novega ne kupiš, kva pa da se s temi starimi jajci voziš potet? Me veseli, da si vprašal. Zato, ker verjamem, da je stvari in odnose potrebno popravljati in ne menjati, ko se pokvarijo. Ali pa sem sam munjen, pa se ne znam posloviti od stvari, ki sem jih zvozil do njihovega pravičnega konca. Lej, kljub temu, da je pisan name, si moš to bolj predstavljati kot eno tako družbeno vozilo. A veš, jaz sem to vsak let registriral, ampak kadar sem razvažal folk pa njihov šit, tudi za potne nisem računal, ker sem finančno nepismen. Kadar pa nisem imel časa ali pa se mi ni dalo voziti, sem pa enostavno kar ključe dal. Na, klemaš pa vozi. Resno mislim, družba je bogatejša, če pride en takle Nobel kombi na 100 prebivalcev. Na deponiji me že vsi poznajo, pa da ne govorim o tem, koliko enih otrok smo pomagali obleči pa nahraniti s furanjem humanitarnih potrebščin. Ajde čok, spomnim se, kad si klical, kad si rabu kombi. Za prevoz, za selitev te stvari. Zdaj pa kombi rabi tebe. V minulih letih smo razselili ogromen folka. 1000 omar, 500 stolov, 200 postelj, 300 gazljonov. Ok, bačem. Zdaj pa pomisel. V primeru, da nimaš enega tazga kolega s kombijem, te pride prvo 70 € najem, pol pa še 50 € daš za voznika. Evo, pa si na 120. Tle pa zdaj tebe žicam, da se spomneš ene take usluge, pa premakneš nekaj malega zraven. Pa praviš?
Poganjal je našo metalsko sceno in razvažal bende Killer, Nature, Armarot, Plains of Despair in Neuromancer. Pelil nas je na tisoče metal koncertov in festivalov in stotine enih gozdnih in klubskih rejvov. Kolikrat se je kombi kar tako od nekje pojavil in ti rešil rad, a? Evo, čistko, en tipičen primer iz festivalov. Progi, Ja, živ. imaš ti še kaj placa v kombi? Jo, nekaj imamo, ne? Kva gre zraven? Sam, jaz imam ful preme, a v to šlo? Ni panike, stari, to je kombi, vrš noter. Pa še nekaj, ful smrdim. A je to problem? Sej smrdimo, festival je. Ampak nek so meje. Aj, hecam, skoč noter. Vidiš, jaz sem te vzel, marsdo te ne bi. Nastopil je v kratkem filmu Štokholm in bil zvezda serije Truplo. 2 sezoni, 18 delov na jebenem Voyotu. To pa ni kar tako. Ta pravo ljubezen do njega pa razviješ takrat, ko moraš enkrat manevrirati med tesno parkiranimi avti. Z vsakim drugim kombijem bi se zig zaplezil, ta se pa obrne kot tank, skor na mestu. Einschlag par excellence. In pa so kleše te njegove predstave. Prva je nazaj, ta metrska štanga, pa one milimetrske lukence. Povoren Schaltkebel. Prav ne more ga vsak voziti. In tisti, ki ga obvladajo, se pol počutijo kaj izbranci. Mi razlaga zanj en tak izbranc, ki ga je vozil. Ona, prede. Ne res, stari. Ona, prede. Ona? Ok, sploh nisem vedel, da je ona, ampak ti je sam ne nategen, prav stari? Pac! Če dajo vsi pari, ki so se klele noter pogligali neki zraven, ga lahko še štrihnemo. Lej, računica je taka. 2 do 3 ure bo stalo popravilo, pol ga je pa treba še štrihant, ki ga rja načenja. Tako da ene 5 kosov bi rabili zbrat. Zdaj pa, to je za ene 3 razrede ljudi, ki dajo po 50, lahko pa probamo enega bogataša nažicati. Daj no, Merlak, za stare punk čase, a? Če si pa totalno reven zaradi svojih življenjskih odločitev, se vidiš, da od vrtenja teh gumbov na mešalki no kruha. Pa lahko podeliš tale video s kolegi, ki jim ne gre čist za nohte. Evo, to je to. More biti ta kombi in ne nobeden drug. Če želiš biti del te zgodbe oživljanja tega legendarnega vozila, te prosim za eno skromno donacijo. Če ne, pa vsaj časti kakšen komentar. Kje si se spoznal z njim, kam smo šli, take scene. Hvala vsem. Da bi kombi če živel, da daj malo